Dragi otroci, današnja zgodbica govori o kužkih. Pa je prisluhnimo. Trgovec je nad vrata obesil izvesek. Kužki na prodaj. Taki napisi pritegnejo majhne otroke in kmalu se je pod trgovčevim izveskom pojavil fantiček. Pokoliko pa boste prodajali kužke, je vprašal. Trgovec je odgovoril približno od 30 do 50 evrov. Fantiček je segel v žep in potegnil ven nekaj drobiža. Imam samo 2 evra in 37 centov, je rekel. Jih lahko vseeno vidim, kužke. Trgovec je nasmehnil in zažvižgal. Iz pasje hišice je prišla psička. Pritekla je do trgovine, sledilo pa je 5 drobnih, drobcenih kosmatih kepic. Eden od mladičkov pa je prav opazno zaostajal. Fantiček je takoj opazil še pojočega kužka in vprašal, kaj narobe s tem kužkom. Trgovec je pojasnil, da je mladička pregledal veterinar in ugotovil, da je brez kovčnega sklepa. Vedno bo šepal. Vedno bo hrom na eno tačko. Fantič se je vznemiril. Tega kužka hočem kupiti. Trgovec je rekel, ne, niti ga treba kupiti. Če si ga resnično želiš, ti ga podarim. Fantič pa je bil vidno prizadet. Pogledal je lastnika naravnost v oči, dvignil prst in rekel, nočem, da mi ga podarite. Ta kužek je vreden ravno toliko, kakor vsi drugi. In zanj bom plačal polno ceno. Pravzaprav, zdaj vam bom dal ta 2 evra in nekaj, kolikor imam. Nato pa vsak mesec 50 centov, dokler ne odplačam. Trgovec je ogovarjal, res ti ni treba kupiti tega kužka. Nikoli ne bo mogel teči, skakati in se igrati s tabo, kot bi se lahko drugi mladički. Ob tem je fantič sklonil, zavihal hlačnico in odkril grdo, zmaličeno in pohabljeno levo nogo veliki kovinski opornici. Ozrl se je k trgovcu in mehko rekel, no, tudi jaz ne tečem ravno dobro. In kužek potrebuje nekoga, ki ga razume. Dragi otroci, vsi smo veliko vredni. Bog nas ima vse zelo rad. In zato delajmo drug z drugim tako, kot želimo, da bi drugi delali z nami. Ker smo res v Božjih očeh pomembni.